Pozdravljene, spoštovane gledalke in gledalci, vroče teme na portalu domovina.je. Poslanci v teh dneh razpravljajo o tem, kakšna bosta državna proračuna v prihodnjih dveh letih. Na drugi strani pa se ohlaja slovensko, pa tudi evropsko in svetovno gospodarstvo. Kaj vse to pomeni in kako gleda na dogajanje v slovenski politiki, bomo danes vprašali profesorja doktorja Janeza Šuštešiča. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Ekonomist ste in zato bova se kar v začetku današnje oddaje dotaknila pristojnih odborov državnega zbora, ki v teh dneh obravnavajo proračuna za prihodnji dve leti. Ta zaznamuje avgustovska ujma. V teh dveh letih je predvideno financiranje ukrepov za prebivalstvo, gospodarstvo in infrastrukturo, kljub temu pa vse bistvene investicije ostajajo v teku. Tako je v predstavitvi v državnem zboru dejal premier Robert Golob. Vaša ocena obeh predlogov? Ja, torej problem teh proračunov je točno ten, da ja, sedaj vsi razumemo, da so bile poplave, da je treba tukaj vse delati sanacijo in tako naprej. Ne razumemo pa, pa malo težje pa razumemo, da ob tem je treba pa še vse naprej delati, kar se je delalo. Vse so neka varčevanja na nekaterih izdatkih, ampak tudi fiskalni svet, ki to zelo natančno računa, je rekel, da če pogledamo samo tiste izdatke, ki niso vezani na poplave, pa niso vezani na energetsko krizo in tako naprej, še vedno odhodki proračuna rastejo previsoko. Fiskalni svet, ste ga omenili, je že nekaj časa izjemno kritičen do javnofinančne politike. Tokrat ugotavlja, da bo ta tudi v naslednjih dveh letih ostala ekspanzivna in prociklična, kar je neustrezno, ne zagotavlja spoštovanja fiskalnih pravil in je v nasprotju zaostreno denarno politiko Evropske centralne banke. Predloženi proračunski dokumenti po prepričanju fiskalnega sveta, ki ga vodi Davorin Kračun, niso dovolj celoviti in verodostojni, zato nakazujejo slabšanje javnofinančne slike. Poleg tega bo ekspanzivna denarna politika pomenila dodaten pritisk na ustrajanje visoke inflacije. Tako fiskalni svet. In dr. Janez Šuštešič, lahko prosim poenostavljeno za ekonomske lajke razložite, kaj nam v proračunu želi povedati fiskalni svet? Ja, želim povedati to, da pač izdatki naraščajo prehitro. In da je tudi planiranje nerealno, zaradi tega, ker recimo oni pravijo, da bo naslednje leto višji primanjkljaj kot letos. Ne glede na tisti primanjkljaj, ki je za letos načrtovan, ne? Ampak za letos je načrtovan primanjkljaj, ki je za 1 milijardo približno precenjen. Ne? Se pravi, oni pravijo, takšnega primanjkljaja letos ne bo, ker ni mogoče v 3 mesecih toliko potrošiti. In ista zgodba je bila že lani, ne? Se je načrtoval zelo, zelo visoke izdatke, ki potem niso bili realizirani. Zdaj seveda, če imaš ti za letos ne, planirane visoke izdatke, lahko rečeš, ja, naslednje leto pa znižujemo primanjkljaj, ampak če pogledaš to, kaj pa realno bodo letos izdatki, se v tem naslednje leto primanjkljaj povečuje. Zakaj je to problem? A ne? Problem je to točno zaradi tega, ker imamo to visoko inflacijo. Ne? In ta visoka poraba države je po mojem mnenju glavni dejavnik te visoke inflacije. Denarna politika, se pravi Evropska centralna banka, že dela to, kar mora, se pravi dviguje obrestne mere, fiskalna politika bi morala pa bolj odločno zmanjševati primanjkljaj oziroma porabo. Ne? Ker dokler ti vzdržuješ visoko porabo, lahko tudi cene rastejo. In to je gotovo glavni dejavnik inflacije. Ne? Poleg stroškovnih pritiskov seveda, ampak ti stroškovni pritiski, če ne bi država omogočala visoke rasti porabe, ne? Tudi s transferi in tako naprej, bi te stroškovni pritiski pomenili dvig cen tam, kjer so, pa mogoče umerjanje drugih cen. Tako pa zdaj vsi lahko v bistvu tem inflacijskem valu nekako sodelujejo. Ne? Umenili ste primanjkljaj, v fiskalnem svetu predvidevajo, da prihodnje leto primanjkljaj tako ne bo upadel, ampak bo ostal prej na približno enaki ravni kot letos. Bi v tem primeru morali komu zazvoniti alarmi? Ja, seveda, se alarmi že zvonijo. En alarm, ki odšlo zvoni, so te alarme fiskalnega sveta. Treba je reči, da se da oni že zdaj vrsto let dajo podobno opozorilo, ki so pa vsako leto ostrejša, zato ker se ta politika visoke porabe, najprej v času COVID-a, potem zaradi energetske krize Ukrajine, zdaj seveda zaradi tudi poplav, enostavno ne nadaljuje, a ne? In tukaj je bilo treba bolj resno, to tudi oni pravijo, razmisliti o drugih izdatkih.
Tisto, kar je pa še večji problem, to je pa mogoče malo med vrsticami napisano pri fiskalnem svetu, je pa to, da v tem proračunu ni nobenih reform resnih. Ne? Mi smo se pogovarjali, oziroma mi pač vlada, ko je prišla, ne, je napovedala cel kup reform, mi smo to potem malo sešteva, smo prišli skoraj do milijarde. Ne? Plačna reforma, zdravstvena, pokojninska, na koncu koncev dolgotrajna oskrba. Ne, samo zelo malo denarja je za to tukaj. Se pravi, ko boste vi temu proračunu dodali še reševanje teh reform, ne, bo pa seveda še toliko slabša slika. Ne. Da bomo priča obračunavan med koalicijskimi in opozicijskimi poslanci na temu proračunov, je bilo jasno, bolj nenavadno pa je bilo prepiranje med poslancem vladne Levice in premijejem Golobom glede socialnih transferjev. Bili ste finančni minister in me zanima vaš pogled na to dogajanje. Smešno, morda nenavadno? Takšno dogajanje vedno treba potem postaviti v nek politični kontekst, ne? Ker res je to, kar je premier rekel, ne, da včasih, da je sploh bilo značilno za leve vlade, tudi za LDS-ove vlade, da recimo so se na vladi nekaj izmenili, potem je pa nekdo, kar iz te največje stranke včasih, ali pa pogosto, preko poslancev dosegel neke spremembe, ki jih prej ni mogel ali pa ni hotel z njimi niti priti. In to seveda za neko kohezivnost vlade ni dobro. Ne. Je pa tukaj potem vse vprašanje, nek tak splošen komentar je, da se zdaj Levica pač skuša že malo distancirati od te vlade, pa postati spet malo ostrejša. Ampak po drugi strani so pa se najprej oni na vladi pristali na vse te predloge, ki jim zdaj nasprotujejo. Tako da so tukaj v zelo kočljivi situaciji, ne? Zelo hitro bojo zgubili neko svojo verodostojnost, ker pač kako si lahko enkrat za, potem pa to obžaluješ, potem pa tvoji poslanci so proti in tako naprej. Ne? Zdaj, v našem času, ne, ko sem bil jaz minister, se to ni dogajalo. Jaz sem bil minister v času ZUJF-a, ne, kjer smo veliko bolj resne varčevalne ukrepe uvajali, kot so bili tukaj. Kot so zdaj tukaj, mi smo se dogovorili, imeli smo zelo resne razprave tudi na vladi, tudi v državnem zboru s poslanskimi skupinami. A ne. Ampak, ko smo se pa enkrat dogovorili, so pa vsi to podpirali. Ne. Se pravi, vsi so se zavedali, da je situacija resna, nihče ni skakal hrbet z nekimi predlogi, ki bi šli proti temu, kar smo se prej nekako dogovorili. Če bi bili danes finančni minister, kakšne ukrepe bi v obstoječem makroekonomskem okolju predlagali, v katero smer bi obrnili fiskalno politiko? Ja, očitno ta država vsakih 10 ali pa 15 let potrebuje en ZUJF-a. Ne? In jaz tukaj, ne, zakon o uravnoteženju javnih financ, jaz tukaj kakšnega drugega pristopa ne vidim. Ne? Ampak to je, veste, to je stvar za resno razpravo, dokar je čas. A ne? Mi takrat nismo imeli časa, ker smo začeli z vlado po 3 letih krize, pa že z visokim primanjkljajem in tako naprej. Zdaj pa mogoče nekaj časa za razpravo še je. In finančni minister sedanji, ne, je zadnjič v bistvu rekel nekaj, kar drži. A ne? On je rekel, mi bi radi imeli davke kot Dubaj, pa socialno državo kot Švedska. A ne? In to oboje ne gre. Ne? In tisto, kar se pa pri nas dogaja, ne, je pa to, da gremo v to smer, da bomo imeli davke kot Švedska, če še nimamo mogoče že mrzke večjih, ne? Hkrati pa storitve, ki jih za te davke dobimo, so pa neprimerljivo slabše. Kjerkoli primerjave mednarodne pogledate, recimo zdaj je bila lestvica univerz svetovnih objavljena, ne? Najboljša slovenska univerza je tam med 800 in 1000 mestom. Ne? Plačujemo pa za to po svoje več, kot v državah, ki so v prvih 100 s svojimi univerzami. Ne? In enako velja, če primerjate dostopnost zdravstvenih storitev, dostopnost na koncu izobraževanja, dolgotrajne oskrbe in tako naprej. Se pravi, mi zelo veliko plačujemo, pa zelo malo za to dobimo nazaj od države. Ne? Zelo, se pravi, po višini davkov smo veliko bolj primerljivi, pa pri marsikaterih davkih tudi vodilni, a ne? Recimo pri socialnih prispevkih. Kar pa za to države nazaj dobimo, pa ni primerljivo, ne? Niti po količini, niti po kakovosti s temi državami, ki imajo podobno obdavčitev. To je naš glavni problem. Ne? Mi javnega sektorja ne znamo spraviti v red, ne znamo ga narediti učinkovitega. Ne? In ko bo nekdo to znal narediti in bo znal tudi pokazati rezultate, pa kaj to ljudem prinese, potem se tudi davki ne bojo problem. Ne?
vloga finančnega ministra, kakšna je v tem primeru in kako jo vidite vi danes, gospoda Boštjančiča? Ma, jaz mislim, da je on postal bolj aktiven, kot je bil. Jaz sem se prvo leto njegovega mandata hecal v smislu, a sploh imamo finančnega ministra. Zdaj se je začel malo bolj odločno oglašati tudi javno, zdaj kaj, kako se je prej oglašal na vladi, jaz ne moram vedeti, ampak ni bilo pa videti v rezultatih. Ne. Samo bo moral to še bolj početi. Ne. On je na začetku tisti predstavitvi v državnem zboru, a ne, rekel nekaj zelo zanimivega, da bo uvedel spremljanje učinkovitosti vseh programov, ki jih proračun financira. Ne. Mi celo že imamo sistem za to. Ne. Zaprav, veliko je že tudi v tem smislu narejenega, da bi to lahko delali, to on takrat še ni vedel. Ne. Zdaj samo najbolj to že razložil, ampak to je treba uporabljati. Ne. Treba uporabljati točno v tem smislu, da rečeš, poglej, ko ti nekdo pride z neko novo politiko, kot je recimo dolgotrajna oskrba, a ne, da rečeš, v redu, a ne, ampak kje smo pa neučinkoviti, če se pa mogoče ne rabimo. In tukaj tudi to, kar je premier zadnjič rekel, a ne, socialne transfere bo treba enkrat resno pogledati, ker so neučinkoviti v smislu, da ne spodbujajo marsikdaj k delu, niso zelo ciljno usmerjeni in verjetno bi kar nekaj teh socialnih transferov lahko zmanjšali, če bi hkrati lahko seveda računali na neko konkurenčno gospodarstvo. A ne? In tukaj je prava pot. A ne? In potem seveda, če smo na tem na enem delu porabe povečamo racionalnost, učinkovitost pa zmanjšamo, potem seveda lahko damo za dolgotrajno oskrbo to, kot je načrtovano pa za te stvari. A ne? Ampak ne moramo pa obdržati vsega, kot je, ne narediti nič. Ne? To je, največji problem je to v zdravstvu. A ne? In hkrati samo dodaje denar. Ob Golobovi kandidaturi in prevzemu oblasti so nas mediji in mnenjski voditelji prepričevali, da gre za uspešnega menedžerja, ki bo podjetniško učinkovitost in operativnost prenesel na politični nivo. Koliko te operativnosti in učinkovitosti pri sedanji vladi opažate leto in pol kasneje, gospod Čučašič? Žal zelo malo. Ne? Je pa sedaj res, ne, da vodite eno podjetje, ne, sploh državno, je nekaj drugega kot voditi vlado, ne? Ker v podjetju so ti vsi podrejeni. Ne? V vladi ti pa v resnici nihče ni podrejen. Ne? Vsi so tam, še najbolj so ti podrejeni ministri iz lastne stranke. Ne? Ostali so ministri drugih strank. Ne? Potem poslanci ti niso podrejeni. Ne? Morda poslanci tvoje stranke pa še njih moraš prepričevati včasih. Ne? Tako da tukaj je veliko več. Ne moreš na ta menedžerski način voditi tega. Veliko več se treba pogovarjati, prepričevati in tako naprej. Ne. In zraven pa seveda, če delaš stvari na horuk, ne, najprej začneš s temi političnimi, ne, pa potem vsake toliko časa ti nekaj pade na pamet in to takoj poveš. Ne. Zadnji tak primer je ta izjava, ne, ko je bil v parlamentu, pa je rekel, ja sej, mi bomo zagotovili uskladitev socialnih transferov, tako da bomo dvignili davke na sladke pijače, pa trošarine, pa tako, na alkohol, pa tobak. V redu, ne, in potem seveda počas medijo ugotovijo, da o tem ni nihče nič vedel, ne, da se to načrtuje. Ampak potem pa v državni upravi to deluje tako, ja, če premier rekel, moramo to narediti. Ne. Zdaj, brez razmisleka, zato ker je jemu to verjetno med tem, ko je govoril, padel na pamet, da lahko to pove, bo zdaj neka hajka, dajmo to narediti, a ne, ali pa dajmo preučiti, pa se mogoče niti ne bo naredil. In teh primerov je pri njemu, ne, vsake 14 dni, ne, da nekaj pač blekne, kar mu pade na pamet, ne, in to so nepremišljene ideje, so pa sedaj izrečene z najvišjega mesta, ne. In potem, ali se on nazaj vleče, ali malo pozabijo na te stvari in tako naprej, ne. Zdaj, davčna reforma je tudi zaradi tega propadla, recimo, ne. Omenili ste poslance, ki so pač oziroma ministre, ki bi naj bili najbolj lojalni predsedniku vlade, ampak videli smo, da je gibanje Svoboda v letu in pol menjala skoraj pol svojih ministrov, pričakovano? Ne, v bistvu ne, ne. Mislim, najlažje se da menjati svoje ministre, ker s tem ne povzročiš nobenih problemov v koaliciji, malo te čudno gledajo, ampak mislim, jaz nisem pričakoval tega, da bo tako menjal svoje ministre, pa sem sploh brez neke očitne logike. A ne?
ker pa brez nekih, bom rekel, tega, da bi lahko to pričakovali, a ne? Minister Loredan je do konca nominalno imel njegovo veliko podporo, a ne? Dokler se ni pač nekega lepega dne odločil, da zdaj pa konec, a ne? Ampak in v bistvu tudi ne vemo, zakaj. Oziroma vemo, ja, in jaz sem to v bistvu rekel že pred veliko časa, ne, ko sem me spraševal, ta vlada leva, kakšna je, sem rekel, medinka ni levi, je minister za zdravstvo. Ne. Ker je bilo zelo jasno, on je sicer zelo, bom rekel, pazil, kako je te izjave povedal, ampak zelo je bilo jasno, da njemu recimo ukinitev dopolnilnega zavarovanja ni prva stvar na agendi, pa da se vojne proti zasebnikom ne bo šel, ne. To so pa od njega tisti, ki so to vlado izvolili, pričakovali. Ne. In tukaj je pa šlo do konflikta, ne moral iti. Ta je recimo razumljiv, ne, je političen konflikt, sicer nas pelje v slabo smer. Ne. Kaj je bilo narobe pri ministru za okolje oziroma za naravne vere, pri kmetijski ministrici v bistvu nihče ne ve. Ne. Pri ministrici za javno upravo je bilo pa vse narobe, pa se je skušati braniti do zadnjega moža, do kar je šlo, ne. Potem pa seda ni šlo več. Ne. Ste si morebiti v tem času ustvarili mnenje, kaj bi lahko bil pravi oziroma prvi Golobov izziv priti na mesto predsednika vlade po tem letu in pol, kar ga lahko spremljamo in vidimo njegove poteze. Zakaj je sploh hotel postati predsednik vlade, mislite? Da. Zaradi maščevanja. Se to jasno. On se odločil, da gre v to takrat, ko mu niso dali še enega mandata v energetski firmi, kjer je že bil genija. Kaj. In on je šel enostavno iz maščevanja v to. In podobno, kot je šel tudi Zoran Janković na konc koncev. Ne? In gotovo takšna vlada ne more delati dolgo oziroma delati kakovostno? Težko, ne. Težko, zato ker tudi, bom rekel, tukaj je en kup ljudi, ki pridejo v politiko na novo, ne, vključno z njim, ne vejo, kako to funkcionira, ne znajdejo se v tem. Hkrati imajo zraven stare mačke, kot je SD, Ki se gre pač neko politiko, da skušajo biti čim manj pod radarjem in delati svoje. Ne? In neke borce ideološke, kot je Levica. Ne? To je zelo, zelo težko upravljati. In en del tega, da menjava svoje ministre, se je tudi to, da on ni imel neke resne ekipe, ki bi že prej dolgo časa pripravljala neke programe, pa imela nek skupen koncept tega, kaj hočejo, kako hočejo to državo reformirati. Ne? Tako da vse skupaj je bilo bolj, bolj proti, a ne, tiste vlade, ki je bila prej. Nekih resnih načrtov pa ni bilo. Tudi v koalicijski pogodbi se to zelo jasno videlo. Midva se bova sedaj, dr. Janez Šušteč, izpostavila še pri letni inflaciji. Ta je v septembru, to so najbolj sveži podatki, znova zvišala in sicer 6,2 na 7,5 odstotka. K temu so najbolj prispevale za skoraj dobrih 9 odstotkov višje cene hrane in brezalkoholnih pijač. Električna energija se je zaradi odprave ukrepa zniženega plačila prispevkov medletno podražila za kar 26 odstotkov. Za dobro desetino so se zvišale cene izdelkov in storitev iz zdravstva. Za dobrih 9 odstotkov so medletno dražje tudi storitve v restauracijah, hotelih, med drugim ugotavljajo na državnem statističnem uradu. Nekako ne prinemo nižje pri inflaciji. Kako dolgo bo ta na tako visoki ravni še ustrajala in kaj jo poganja? Ja, tukaj je več razlogov. Ne? En razlog so gotovo povišeni stroški. Gospodarstva, sploh energije, to vemo. Ne? Drug razlog je pa gotovo tudi ta, da enostavno imamo okolje, v katerem se ta rast cen je mogoča. Ne? In rast cen je mogoča, dokler raste sposobnost za porabo. Ne? Se pa, če imamo mi proračun, ne? ki deli veliko denarja in ima velik primanjkljaj, to spodbuja inflacijo, ne? To je ne zavira, ampak je omogoča. Ne? In tudi omogoča, da raste. Hkrati pa, je pa treba vedeti, da kaj je dejanski strošek te inflacije. Ne? Zdaj, ljudje seda čutijo ta strošek, ko grejo v trgovino ali pa dobijo položnice, ampak dejanski strošek tega je, da če imamo mi recimo na letu 3 odstotne točke višjo inflacijo kot evroobmočje, imamo pa isto valuto, to pomeni, da je tisto leto naše gospodarstvo izgubilo 3 odstotke konkurenčnosti. A ne? Se pravi,
Inflacija v bistvu nam otežuje dostop na te trge, otežuje ohranjanje konkurenčnosti na trgih, ki so za nas najbolj pomembni v evroobmočju. In to je največji problem tega. Zato je se treba proti inflaciji boriti. Ne? Na kakšen način pa začeti zniževati inflacijo? Vedno novi davki in nove obremenitve državljanov na eni in gospodarstva na drugi strani te gotovo ne bodo poslali na nižjo raven. Ne, zviševanjem davko se seveda inflacija ne znižuje, kvečemu se ustvarja še dodaten stroškovni pritisk, da se more cene pa plače seveda tudi še povičati. Edin vzvod, ki ga ima država, poleg teh nekih začasnih ukrepov, kot so lahko neke zamrznitve pa regulacije cen, ki so v nekih situacijah tudi upravičeni, a ne? Ampak enostavno edini ukrep, ki ga vlada ima, je zmanjševanje javne porabe. A ne? Potem je pa seveda v Sloveniji tudi zelo velik problem. Mi se vsi veliko krat čudimo, ko vidimo, kakšna stvar stane pri nas, koliko stane pa čez mejo. Ne? Ne samo medicinski pripomočki, ker je to znano, a ne? Pa gre za korupcijo, ampak tudi stvari v trgovini. A ne? Tukaj je mejhen trg a ne? Tudi, in enostavno ta trg to prenese. A ne? Ali menite, da bi vlada morala pri tem prisluhniti tudi kakšnim zunanjim strokovnjakom pri soočenju, tudi pri delanju neke politike, kako znižati javno porabo? Ja, lahko bi, ne? Čeprav se pravim, da glavno delo mora sama narediti. Ne? Mislim, zdaj se ni tako težko videti. Ne? Zdaj, zunanji strokovnjak lahko naredi se, da neko analizo učinkovitosti porabe na enem področju. So bile tudi naročane, kdaj, velikrat so bile dane tudi v kakšen predal potem, a ne? Ker je bilo tam priporočeno, da se zmanjšajo stvari, ki se jih politično ni želel zmanjšati in tako naprej. A ne? A jeste, če zdaj najamete strokovnjaka, prva stvar, ko jim bo rekel, ja, zakaj imate eno najvišjih minimalnih plač v Evropi v primerjavi z poprečno plačo, zakaj imate brezplačno šolstvo popolnoma to javno, a ne? Čeprav v večini držav, pa veliko državah se nekaj plačuje, rekel bo, zakaj imate tako visoke socialne prispevke, a ne? Rekel bo, zakaj imate 12 mesecev porodniške, ki jo skoraj nihče drug nima, a ne? Vse to so pa, zakaj imate socialne transfere, s katerimi možno včasih priti tudi čez minimalno plačo, ne? Vse to so stvari, ki jih nihče ne želi spreminjati, ne? Vsi vemo, da bi bilo treba spremeniti, ne? Ne, ampak nihče se pa ne želi tega lotiti, ker pač to je politično zelo zahtevno speljati. Ne. Vlada, dr. Janez Šušteršič, nenehno dviguje stroške za ujmo. Ali gre za izgovor, kako dodatno upeljati nove davke? Jaz mislim, da gre predvsem za neko taktiko, kako zbrati čim več denarja, ne? Zato in seveda en vir so davki, a ne? Ampak je pa to recimo en od primerov, kjer je prav ta menedžerska sposobnost, ne, o kateri se prej govorila, popolnoma padla. Ne. Ti ne moreš priti v mesecu dveh od 500 milijonov do 10 milijard, ker ti pa pač nihče ne bo verjel. Ne. In kakršnakoli ocena že je, a ne, je zdaj nihče več ne verjame, zaradi tega, ker je bilo preveč teh ocen. Še ko se je proračun predstavljal, v državnem zboru mislim, da bo 4-5 milijard. Ne? Pa jaz seveda razumem, ne? Ti lahko, jaz bi delal to ceno tudi v tem smislu, da ne samo, da se recimo nadomesti hiše, ki so bile poškodovane, se jih obnovi ali pa so bile porušene, ne? Pa recimo mostove pa ceste, ampak da se dejansko naredi celovita obnova, ne? Se pravi, da so te nove hiše na nepoplavnih področjih, da so energetsko varčne, da so ceste drugačne, a ne? Se pravi, boljše in tako naprej, da se seveda tudi naredi investicije v to, da se prepreči podobne poplave v prihodnje. A ne? In zaradi mene lahko prišlo do 10 milijard s takim ambicioznim načrtom. A ne? A potem je treba povedati, lejte, znotraj tega denarja je tokle nujna sanacija, tokle je razvoj ali pa obnova na drugačen način. Ne? Te zadeve so nujne v tem in tem letu, a ne? Časovno obdobje, da teh 10 milijard porabimo, je ne vem koliko, 10 let ali 15 let. A ne? Ne pa zdaj reči 10 milijard in potem takoj sprema davke, ki še za povrh veljajo za nazaj, a ne? Oziroma solidarnostne prispevke, pa zdaj se govori o davku na dobiček, da se bo povečal zaradi poplav. Se pa ti imaš neko fantomsko številko, a ne?
na osnovi katere zdaj realne stroške že delaš gospodarstvu pa ljudem, ne? Nisi pa niti povedal zelo jasno, kako si do te številke prišel, niti se, kako bo šla poraba po letih, ne? Ker ti ne rabiš zdele 10 milijard, tudi če to realna številka rabiš, mogoče se to so povedali približno milijardo naslednje leto, ne? Ampak ne? Potem so pa tukaj evropska sredstva, posojila na konc koncev, veste, to je... Ni fajn, da se država, ni pametno, da se država zadolžuje preveč, ampak če se zadolžuje za sanacijo naravne katastrofe, je to prva stvar, ko bomo tudi ekonomisti rekli, ja, se to je ja logično, ne? Zakaj pa za vojne, pa za naravne katastrofe, pa recimo za COVID se zadolžuješ, ne? Ne zadolžuješ se za socialo, ne zadolžuješ se za tiste stvari, ki jih moraš tekoče sfinansirati iz davko, ki jih poberaš, a ni logično, da jih, ne? Za takšne izredne dogodke je pa logično, a ne? In dokar mi ne vemo, koliko lahko pričakujemo od Evrope, a ne? Dokar mi ne izkoristimo na koncu so možnosti zadolževanja, tudi pri ljudeh, a ne? Mislim, da bi veliko ljudi raje, ne? Zdaj spoh, kakšne so obrestne mere v bankah, z veseljem kupili eno obveznico za obnovo, če bi država dala 3% ali pa 3,5% obrestne mere, kot jih zdaj plačuje na trgu, a ne? Bi to dala ljudem, bi dobila nekaj tega varčevanja, ki je v bankah. Ljudje bi to potem na koncu dobili nazaj, ko bi bila sanacija zaključena, vmes bi dobivali obresti, a ne? Ampak o tem nihče resno ne razpravlja. Ne? Zabrav, vse, kar znamo, je najprej davke povišamo, naprej bomo pa videli. Ne? Mi dva ob sklepu pogleva ja. Še nekoliko v tujino. Dr. Janez Šuštaršič, priča smo o ohlajanju gospodarstva tako v svetu kot tudi v Evropski uniji. Videli smo že tehnično recesijo v Nemčiji in nekateri pravijo, da ko v Evropi Nemčija kihne, se drugi prehladijo. Kako drži ta rek in kako gledate na trenutno finančno stanje oziroma ekonomsko stanje Evropske unije? Zdaj, za Slovenijo ta rek drži malo manj kot je včasih, a ne? Zato ker vendar imamo bolj razvejano strukturo izvoza, tudi izven Evropske unije, pa tudi znotraj Evropske unije, ne? Kot smo imeli recimo pred 15-20 leti. Ne? Je pa tako, Nemčija ne kiha, Nemčija je že ima že resno gripo, ne? Mi pa kihamo. Ne? In dva razloga sta, da mi šele kihamo, čeprav imajo oni že gripo, en je ta, da smo mogoče vse en mečko manj odvisni, kot smo včasih bili. Drugi je pa vse to, če se prej pogovarja, ta visoka poraba in tako naprej, ki nam omogoča še vse neko približno gospodarsko rast. Ne? Ampak, ko bo to naletelo na svoje omejitve, ne? Se pravi, ko enkrat bo država naletela na to omejitev, da pa ne more več povečevati porabe, pa primanjkljaja pa tako naprej, ali pa ko bo preveč dvignila davke, da bi to financirala, takrat bomo pa mi tudi dobili to gripo, ki je ne bomo nalezali od Nemčije, ampak si jo bomo kar sami povzročili. Gotovo pa bo negativno na celotno dogajanje že vpliva dobro leto vojna v Ukrajini, sedaj pa še nemiren bližnji vzhod. Kako se vse to lahko odrazi na evropski in svetovni ekonomski sliki? Vojna v Ukrajini je resen dejavnik predvsem zaradi energije, ne? Mislim pa ne vojna v Ukrajini, ampak toliko sama Ukrajina, kot se da sankcije proti sem hotel reči Sovjetski zvezi Rusiji, ne? Ki so zdaj upravičene vprašanje, koliko delujejo, ampak mi smo sistem eno veko breme naložili, a ne? Moralno upravičeno, ekonomsko vprašanje, koliko te sankcije dejansko delujejo, ker je Rusija pač zelo veliko gospodarstvo. Ki ni navajeno na nek visok standard, itak ne, tako da, ne. Ampak bližnji vzhod po moje nima toliko velikega vpliva, razen, kakor bi tam zdaj prišlo do kakšnih težav pri nafti, ampak zaenkrat jaz tega ne vidim, no. In če ob sklepu pogledava še enkrat v Slovenijo, kaj pričakujete v prihodnje, kdaj lahko nam res zaškripa, da bi morali začeti kar dobesedno zapirati pipice? Jah, to je težko reči, ne? Zdaj, tudi napovedi za naslednje leto so še pozitivne, kar se tiče gospodarske rasti, ampak enkrat bo treba, ne? In ponavadi se to zgodi tako, da se država vedno težje zadolžuje, ne? Ali pa po vedno višjih obrestnih merah. Pa seveda tukaj so fiskalna pravila, ne? Zdaj, mene zelo jezi to, ko ljudje govorijo, da se
v Evropi zdaj fiskalna pravila ne veljajo, pa tako naprej. To prvič ni res, ne, ker evropska fiskalna pravila imajo izjeme. Ne, in tist, kar se zdaj dogaja, je, da velja izjema. Ampak to je izjema, ki je del pravil. A ne, zapravo, pravila niso bila nikoli ukinjena. Poleg tega, ali pa pred tem, ne, imamo pa mi slovensko ustavo, ker imamo fiskalno pravilo, imamo ta zakon o fiskalnem pravilu, a ne, ki zelo jasno določata tudi izjemo. A ne, ampak mi ne moramo reči, ker v Evropi ne velja fiskalno pravilo, ne velja tudi za nas. Ne. Mi moramo seveda glede na lastno ustavo pa lastno zakon presojati, a so naši proračuni vse ustrezni. In to je to, kar je fiskalni svet rekel. On niti podatkov ni dobil, da bi lahko to presodil. In tako da smo v bistvu v situaciji, v kateri v resnici ne vemo, kaj delamo. Obnašamo se, kot da naše zakoni, naša pravila, naša ustava za nas ne velja, dokler nas Evropska komisija ne stisne. Ne. Ampak enkrat se bo to zgodilo. Ne. In to verjetno kar kmalo. In potrebno se bo zavedati, da vse, kar si sposodimo, moramo dvakratno ali pa trikratno vrniti. Ja, in tudi jaz ne bi bil presenečen, da en del je ta logična pomoč državi, ki je doživela, mislim, članici EU-ja, ki je doživela neko naravno katastrofo. Ne bi bil presenečen, če bi, pa, ko se bomo pa pogajali o dejanskih zneskih, pa tako, Evropska komisija tudi rekla, gledajte, ampak če ste vi s fiskalno politiko izven pravil, potem mi vam ne moramo financirati dodatne porabe, a ne? Ker je bi bilo to v nasprotju, a ne, a veste, date, ne vem, 500 milijonov, milijardo pa pol za neko nujno sanacijo, ampak če se bomo pa pogovarjali o 5 milijardah, 6, bojo pa rekli, ja, ne moramo vam dati, ker vaše finance niso v skladu z našimi pravili. Se pravi, nekomu, ki se ne obnaša po fiskalnih pravilih, ne boš dajal dodatnega denarja, ne, kvečje mu boš kakšen denar odzel, a ne. Iskrena hvala za pojasnila in pogovor. To je bilo vse, spoštovane gledalke in gledalci, v današnji vroči temi na portalu domovina.je, v kateri smo gostili ekonomista in profesorja doktorja Janeza Šušteršiča. Če ste oddajo zamudili, se naročite na njo na YouTube kanalu ali pa si jo oglejte na našem portalu www.domovina.je. Okolikor pa še niste naročnik tednika Domovina, pa tudi to storite in tako podprite neodvisno novinarstvo. Želim vse dobro.